Ja, ja. Danes je pa sobota, 6. april 2024. Glej, kako se lepo cveti. Imamo en taki čudovit dan. In ravno tukaj se pripravlja zemlja za seme. Cvetoči travnik bo to. Malo za čebelice. In ata že tu pridno orje s takim električnim oralnikom. Bravo! Nekaj že zrihtano, nekaj pa še bo. Še malo tise pogledamo. Ta glini kar lepo zgledajo. Evo, tu pa Gregor kamenje na kup daje. Bravo, Grega! Lepi dan, ha? Eni se kopajo, drugi pa kopamo. Vreda. Je pa lepo soboto še naprej. Pa je to to. Ate, še pozdravimo. Moj Nemec, pika si. Šparge imamo tudi lepe šparge. Evo ga, tako je rekel ata. Šparga je. Samo zdaj prije stric Renato. Pa nam bo pobral. Evo ga. Dobro, to je to. Hvala lepa za ogled. Adio.